Kaj ti je na sebi najbolj všeč? Roke. Dolge. Opiši se z nekaj besedami. Košarkaš, miren, pa uživač. Brez česa si ne predstavljaš svojega življenja? Brez družine. Kaj najraje počneš, ko nisi na košarkarskem igrišču? Sedim na kavi. Kaj je najboljša in najslabša plat biti košarkar? Mislim, najslabša je to, da nimamo veliko časa, najboljša pa tekmovalnost. Kaj ne bi naredil za 50 tisoč evrov? Ne bi si nogo odrezal. Katera lastnost ti je najbolj nadležna pri ljudeh? Laže. Najljubša jed? Meso. Katero? Govedo, steak. Kaj pa najbolj skuhaš? Špageti. Zdaj pa še zadnje vprašanje. Kdo misliš, da bo zmagal na Eurobasketu?